Zaustavljeni pogled. Likovne besede iz Koroške galerije. Slovenci se premalokrat zavemo, da imamo z lego naše dežele na križišču poti v srcu srednje Evrope pravzaprav neznansko srečo. Ne le zato, ker imamo na eni strani tako blizu v Alpah najvišje vrhove Evrope, na drugi strani pa toplo Jadransko morje, kar lahko vse prepotujemo, tako rekoč v enem dnevu, temveč tudi za tega del, ker imamo blizu tudi velika kulturna središča, ki jih lahko prav tako obiščemo v okviru enodnevnega izleta. Do Benetk in velika umetnostnega bienala, največje svetovne prireditve na področju vizualnih umetnosti, ki so pravkar odprli, imamo zgolj 4 ure vožnje. V drugi smeri na vzhod pa prav toliko porabimo za pot do Dunaja, ki se je v zadnjih 10, morda 15 letih ob vsem ostalem razvil tudi v imeniten kulturni center za vizualno umetnost, kjer se po tekočem traku vrstijo navdihujoče likovne razstave. Mnoge smo v preteklih letih v okviru društva Umetnost za vse, ki deluje pod okriljem Koroške galerije likovnih umetnosti, že obiskali. Na vnovično vznemirljivo ekskurzijo do avstrijske prestolnice, ki je bila nekoč davno kot taka tudi naša, pa se spet odpravljamo prihodnjo soboto, 14. maja, zato naj tale današnji prispevek izveni kot povabilo, da se nam pridružite. Med številnimi vrhunskimi dogodki, ki jih ponuja letošnji pomladni Dunaj, smo si za osrednji cilj izbrali razstavo Edvard Munch v dialogu, ki je na pogled več kot 60 del slavnega norveškega slikarja, katerega opus je ne le odločilno vplival na celotno evropsko ekspresionistično slikarstvo v času med svetovnima vojnama, temveč je svojim brezkompromisnim raziskovanjem najbolj skritih kotičkov človeške duše navdihoval tudi sodobne ustvarjalce na vseh področjih umetnosti, v literaturi, gledališču, filmu, v prvi vrsti pa seveda likovne, to je vizualne umetnike in umetnice, kar izpostavlja tudi pričujoča razstava v Dunajski Albertini, ki Munchove mojstrovine postavlja v dialog s 7 sodobnimi ustvarjalci, samimi velikimi imeni modernistične in sodobne umetnosti v drugi polovici 20. in začetku 21. stoletja. Z nemškim neoekspresionistom Georgom Baselicem, ki je tudi sicer bogato zastopan v stalnih zbirkah Albertine, z Andyjem Warholom, gurujem ameriškega pop-arta 60. in njegovim nič manj razvpitim sopotnikom Jasperjem Jonesom, švicarsko slikarko Miriam Kahn, izrazito feministko, ki pa je svoj aktivizem vselej uprizarjala velikega pompa kričečih performansov in škandalov, ter ga odkala v intimne figuralne podobe, čeprav je, tako je pač v današnjih časih, najbolj znana potem, da je leta 1987 protestna zapustila veliko likovno manifestacijo dokumenta v Kaslu, menda zaradi neenakopravne obravnave, ki je kot ženski nameni umetniški vodja tedanje prireditve Rudi Fuchs. Naslednji v dialogu z Munchom je škotski slikar Peter Doig, trenutno morda najbolj cenjen figuralik, čigar dela, ki dosegajo astronomske cene na dražbah, služi kot dokaz, da slikarstvo tudi v dobi digitalnih podob še zdaleč ni reklo zadnje besede. Dialoge zaključujejo dela še 2 slavnih izrazito feminističnih umetnic južnoafriške slikarke Marlene Dumas, ki sicer živi in dela v Holandiji, in angleške multimedijske umetnice Tracy Emin, ki je znana kot po izrazito avtobiografski noti svojih del in velja za tako imenovani enfant terrible britanske mlade umetniške scene. Razstavo so ob nekaterih najbolj znanih slikah vključena pretežno Munchova dela iz poznega obdobja, s tem pa Albertina zaokrožuje predstavitev tega velikega umetnika, saj so bile njegove slike in grafike vključno znamenitim krikom v teh prostorih na ogled že leta 2003 in 2015. Dunajska Albertina, ki ima pod svojo streho v prvi vrsti največjo zbirko grafik na svetu, je postala osrednje prizorišče velikih razstav s predstavitvami velikih mojstrov starejše, moderne in sodobne umetnosti, denimo Moneja leta 2018, Dürerja v 2019, Marije Lasnik 2020 in Modiglianija v lanskem letu. Svoj vpliv pa je nekdaj zaspan in strogo akademski muzej še povečal z nedavno prenovo nekdanjega Künstlerhausa v neposrednji bližini matične hiše na Karlsplatzu, ki je sedaj namenjena najbolj trendovski in aktualni umetnosti. Tako si bomo lahko ob tokratnem obisku gledali tudi veliko retrospektivo morda najbolj razvpitega umetnika našega časa, Kitajca Ai Weiweia, ki po izgonu iz domovine trenutno menda živi na Portugalskem in je med vsemi sodobniki najbolj izrazita vest človeštva v polju umetnosti, kar podčrtuje tudi naslov razstave v iskanju človečnosti. A to še ni vse. Če bodo bolj kondicije, predvsem če bodo zmogle noge, bi radi obiskali še veliko pregledno razstavo del po mnenju mnogih največjega živečega slikarja, Angleža Davida Hockneya,
Izbor del iz londonske galerije Tate, ki vključuje večino njegovih najbolj znanih del, je vsekakor vreden ogleda. Ne glede na to, da bomo morali razstavo del mojstrskega risarja in velikega simbolista Alfreda Kubina, neumornega raziskovalca sanjskega sveta človeške podzavesti v okolju rojstnega mesta Freudove psihoanalize, ki je na ogled v muzeju Leopold, izpustiti, vas, Marko Koran, vabim, da se nam pridružite, do polne zasedbe avtobusa je še nekaj prostih mest, prijavite pa se lahko v turistični pisarni Spoturu, v Tličjo galerije, v nekdanji mestni hiši za konjem na Slovenjgraškem glavnem trgu. Vabljeni.